Šli smo po sledeh tragične smrti 18-letnega Frenka. Po usodnem padcu zapuščenega hotela v Škofji Loki se Slovenija namreč sprašuje, kako nevarni in lahko dostopni so prazni, propadli objekti. Marsikje stojijo tik ob šolah in vrtcih. Preverili smo, koliko takšnih lokacij je po večjih slovenskih mestih, gre res samo za gnezda, brezdomcev in narkomanska legla. Petra Košič, Istok Presel, Živa Krušič Gorišek in Samanta Gombot so se sprehodili po hišah duhov v Ljubljani, na obali v Mariboru in Murski Soboti. Tam je bil najin oken, to je eden in edini možen vstop v hišo. Hiša, glavni dnevni prostor. Stopnice, tam sem imela midva sobo, tukaj je kuhinja, kopalnica. Midva sva vedno, v kateri koli bazi sva bila, lulala v ajmer plastično. In pa ta ajmer nosiš na tako 2-3 dni ven. V studiju z nekdanjo brezdomko Viktorijo, eno zadnjih, ki je pred rušitvijo spala v Kolizeju, danes pa išče in fotografira podobne objekte po vsej državi. Zapuščene zgradbe so moja strast, so moj dom in so moja ljubezen, ki mi dajo inspiracijo za moje raziskovanje in življenje. Kakšna je v primeru nesreč odgovornost lastnikov zapuščenih hiš, pa v živo iz Kopra nepremičninski agent in sodni cenilec Boštjan Boh. Res lepo se je začel ta dan, je zadnje, kar je na svojem Facebooku le kakšne 3 ure pred tragedijo zapisal 18-letni bas-kitarist iz Ljubljane. Viktorija, dober večer. Bi rekli, da je taka nesreča osamljen primer. Koliko je nesreč v takšnih, če jim rečemo, hišah duhov, ste sami recimo doživeli kaj podobnega? Sama pravzaprav nikoli, na svoje lastni koži nisem doživela podobne nesreče. Bila pa sem veliko krat izpostavljena, da bi tudi sama lahko padla v globino, konji, na primer konji stopnic. Poznam pa primer, ko je brezdomec umrl v samem centru Ljubljane v eni izmed zgradb nedokončanem objektu. Se pravi, tveganja so visoka, verjetno je v dneh po tej nesreči, ne, marsikdo rekel, pa se na take kraje v bistvu hodi samo problematična mladina. Povejte mi, imajo prav, kdo se zbira v zapuščenih stavbah? Definitivno, večinoma se v zapuščenih zgradbah zbirajo ljudje s roba, ljudje iz ulice, torej brezdomci in odvisniki, ki zahajajo tja ali zaradi stanovanske stiske, da bi prespali v objektu, ali zgolj, da bi se zadržali par minut, da bi poskrbeli za se. Mladina se tudi zbira v takšnih zapuščenih zgradbah, ampak mladina je preveliko krat, ko bi rekla, preveč ambiciozna in prepričana sama vase. Po vaših izkušnjah, kako težko je vstopiti v podobne objekte? Je to problem? Ja, predstavlja veliko krat problem. Vrata, okna ali kakršnokoli možnost za vstop v samo notranjo zgradbe niso vedno odprta. Včasih je treba plazati, včasih je treba plezati, nadstropje visoko. Vedno pa se treba zavedati tega, da z vsakim vstopom, ko bi rekla, ogrožaš svoje življenje. Se pravi, mora biti res kar motivacija, da vse to preplezaš. V tem konkretnem primeru smo iskali sogovornika na zavarovalnici Triglav, ja. To je lastnica objekta v Škofji Loki. Pred kamero ne želijo, njihov pisni odgovor pa gre v smer, da je šlo za izzivanje nesreče, takole pravijo. Ne nazadnje je pomembno zavedanje, da se z vstopom objekte, ki niso v funkciji ali so zapuščeni, krepko povečuje tveganje za nastanek. Nesreč poudarjajo pa, da je bil objekt ustrezno zavarovan, vstop ves čas prepovedan. Zdaj ste bili, Viktorija, sami kdaj preganjani, recimo zaradi nezakonitega vstopa v kakšen objekt. Se kdo pri nas sploh ukvarja na terenu s tem? Pravzaprav, ko bi rekla, ja, bila sem preganjena. Nekoč smo šli v medijske toplice v Izlaka in so v bistvu lastnica vložila civilno tožbo zoper nas zaradi nedotakljivosti stanovanske lastnine. Ampak ni bilo preveč upravičeno.
Gremo zdaj v Koper k nepremičninskemu agentu Boštjanu Bohu. Dobar večer tudi vam. Na Triglavu pravijo, gospod Boh, da so vhode objekta obili z deskami, da so lani počistili notranjost, organizirali obhode, spremljali vse spremembe na objektu in jih sanirali. Kakorkoli, ta primer kaže, da lastnik več kot očitno ne ve, kaj vse se dogaja v hiši. Kako jih pripraviti lastnike do tega, da vzpostavijo učinkovit nadzor? Lastniki morajo sami dobro poskrbeti za čim bolj učinkovit. Se pravi, tukaj lahko naredimo veliko z davčno politiko. Če bi davčna politika v tem smislu delovala pozitivno, da bi se taki osamljeni objekti ne dogajali pred naši očmi desetletja, več desetletij, da bi jih hitreje spravili v funkcijo. Ker s takimi objekti bi rekel, je tako, ne? Ali je lastnik izčrpan ali pa nima interesa, da dela. Se pravi, večja obdavčitev takih objektov bi pomenila, da bi lahko lastnik hitreje speljal investicijo ali pa dokončno ugotovil, da je nesposoben, nelikviden in kot enostavno povemo, bi propadal. Gospod Boh, vam se še vrnemo, sicer pa je velika lastnica praznih naselij duhov v zadnjih letih postala tudi država. Čez nekaj minut se bosta v studiju soočila obalni nepremičninar Gašpar Mišič, za katerim je večmilijonski posel desetletja v Izoli, in šef nepremičnin na državni slabi banki Boris Tuma, ki se mu očita, da prodajo vodi prepočasi. Še prej pa obhod po ljubljanskih hišah duhov s Petro Košič. Na obrobju največjega slovenskega nakupovalnega središča sva se dobili z Viktorijo Rozman Bitenc, da mi pokaže nekaj zapuščenih hiš, ki so vsem na očeh, a malo kdo ve, da so zbirališča mladih ponočnjakov, brezdomcev ali narkomanov. Najprej greva do prazne industrijske stavbe ob eni najbolj prometnih cest v Ljubljani, letališki cesti. Viktorija je še prejšnji teden hodila po njej. Tlele so vrata, folk hod sem scrtne. Prazne stavbe je začela odkrivati, ko je pri komaj 17-ih pristala na cesti. Akcija in snemamo. Zapuščene kraje, kjer je spala, je snemala in fotografirala. Smo v baznemu šatoru, je se porta. Na ulici je srečala Damjana in se pred 3 leti z njim poročila. In tako zgleda kraj elektrike, telefoni. Računalniki se polnejo takole. Potem, ko sta prva skupna leta preživela na cesti, sta se s pomočjo družine in socialne pomoči prejšnji mesec preselila v stanovanje. A strast do raziskovanja zapuščenih stavb je ostala. Še stale vrata se je še en teden nazaj dal pridat noter. A to je bilo odprto? Ja, tole mrežo si dal v stran. Vrata si pač dal dol in si lahko prišel noter in si prišel v cel, v vsak prostor te zgradbe. A ne tokrat. Vrata v stavbo so zapečatili. V bližini letališke ceste pa druga zgodba. Veš, najboljše greš tlele. Takšen je prihod v eno izmed zapuščenih hiš. Dokaj standard. Stopati po smeteh in ometih, ki so odpadli stropa in sten, je Viktorija vajena. Med stenami, v katere se je zažrla trdovratna plesen, je že spala. Bila so bila v eni hiši in je bila črna plesen. In je bil problem v tem, da so tokom bivanja v tej sobi v bistvu začela tako pljučih najoje bolje pa črno izkašljevati. To so bili včasih prostori nekdaj uspešnega podjetja. Med propadajočimi stenami in počenimi cevmi je ostalo še nekaj pohištva. Tla so ponekod že tako načeta, da se po hiši težko hodi. Pazi. V zgornjem nadstropju stavbe najdeva sobo, kjer tla skoraj v celoti prekriva voda. V mlaki ležijo narkomanske igle. To je malomarnost, človek za sabo ni pospravil. Čeprav je hiša že močno dotrajana, si je vsaj eno sobo v njej očitno nekdo vzel za svoje zatočišče. Vidimo, pizza, nekdo je jedel tvele. Na tleh pa spet igle. Ko vemo, da so rabljene, ker imajo tale batek črni do konca spuščen dol. Središče prestolnice. Še ena zapuščena, nedokončana gradnja, v katero so se zatekli narkomani in brezdomci, je v Knafljevem prehodu.
stoji tako rekoč v središču kraja, kjer se po dnevi in po noči druži ljubljanska elita. Obdajata jo zelenje in žična ograja. V času, ko so se noter še zahajali brezdomci, med drugim spali brezdomci tudi, je eden od brezdomcev padel v globino in umrl. Brezdomci se pogosto zatekajo tudi v staro rižarno, ki propada na Topniški ulici pri stanovanjskih blokih. Pa v stavbo, kjer je bilo včasih grško veleposlaništvo. Prostore naj bi varovali senzori, a Viktorije pred dvema tednoma, ko je nazadnje hodila po njej, niso zaznali. Tle noter ste našli kakšne sledi, da ljudi? Ja, tle so živeli noter. Raziskala in poslikala je tudi prazne vile pod Rožnikom. To so posnetki vile Zlatice, ki je bila včasih last nekdanjega ljubljanskega župana Ivana Hribarja, zdaj je last države. Tole pa je še zadnji dom, ki se ga je ustvarila na cesti. Zapuščeno vilo je odkrila na obrobju Ljubljane. Tle je naš bazen. Tu sta z možem prestala zadnjo zimo in v njej še zadnjič prespala kot brezdomca. Hiša je prazna, a sta v njej imela elektriko, da sta se lahko grela in kuhala. Vode nista uporabljala. Mi dva sva vedno v kateri kolbazi sva bila lulala v ajna plastično. In pa ta ajna nosiš na tako 2-3 dni ven. To propada 10 let recimo. In tiste cevi se ne pucajo, vode ne gre čez, zarustano, ne moreš tega piti, niti nič. Hitro lahko kak izpuščaje dobiš, ne, tako da to je zdaj problem, ne. Legionela. In še nekaj, kar nekdo, ki si ne želi, da bi ga kdaj življenje postavilo na cesto, težko razume. Viktorija bi v kateri od zapuščenih hiš še kdaj rada prespala. Črna plesen, igle, celo iztrebki, kljub temu, vas še vedno občasno prespite v kakšni od teh hiš, ne glede na to, da ste si vmes uredili življenje, kaj vas v bistvu vleče nazaj? Vleče me nazaj to, da so zapuščene zgradbe moja ljubezen zatočišče, v katere sem bežala stran od družbe. Stran od družbe. Povejte čisto take praktične stvari. Kako človek po zimi prespi, kako se umiva, kako kuha, kaj je, kako vse to izgleda, ker se nam sicer zdi samo umevno. Ne? Življenje na ulici v zapuščenih zgradbah ni lahko. Po zimi sva bez možem pokrita s spalno vrečo, s kovtrom in s dvema dekama. Eno noč, mislim, eno zimo sva preživela brez plinske peči, ampak ko je mož bolel sladkorna boleznja, to ni bilo več mogoče. Če imaš srečo, imaš plinsko peč, kupuješ pač vsak mesec plinsko bombo. Kar se tiče same prehrane, je težko, ampak moram reči, da je v Ljubljani, ne glede na vse, še vedno dobro poskrbljeno za brezdomce. Lahko dobimo kosilo na Poljanah, večerjo na Kongresnem trgu. Ampak načeloma je pa borba za preživetje, ko si brez denarja, vsak mesec čakaš socialno. Primoran si beračiti in tisto je edini dohodek skozi dni. Praktično čisto do rušenja ste živeli v Ljubljanskem Kolizeju, pa bomo pogledali zdaj nekaj vaših posnetkov od tam. Ste tole, kar smo videli, čutili recimo kot svoj dom? Pravzaprav, jaz sem Kolizej čutila bolj kot svojo muzo za ustvarjanje. Kolizej njegovih 124 prostorov je mene inspiriral in je bila zelo pomembna točka v mojem življenju, odskočna deska. Jaz sem Kolizej v prvič v življenju med ljudmi na ulici začutila sprejetost. In bil je moj drugi dom. Spala sem tam, res da v malo obdana s napačnimi ljudmi, ampak ni mi pa šlo do živega. Se lahko človek naveže na kaj takega, kar smo videli? To si verjetno večina, kar malo težko predstavlja. Ja. Ja. Zakaj? To se je zdaj odvisno od same zgodbe, preteklosti, same osebe. Jaz sem na zapuščene zgradbe navezana stališča
ker predstavljajo moj dom, med drugim pa moje zatočišče, ker sem bežala stran od družbe in sem navezana na njih z tega stališča, da brez njih ne morem, preprosto čutim pomankanje. Kako ste doživeli rušenje Kolizeja? Recimo, greste zdaj še kdaj tja na mesto, kjer je stal, ali ne? Ja, sem bila, ko smo snemali nek kratki intervju in je bil v ozadju že napol porušen Kolizej, mi je šlo na jok in smo mogli... Se še vrnete kdaj tja? Pelim se mimo, sicer vrnila sem se, parkrat sem se vrnila, ampak je boleče, ko se spominaš vseh tistih spominov, vseh tistih trenutkov, podvigov, raziskovanj. Gremo spet v Koper, gospodu Bohu. Lastniki takih objektov imajo razumljivo, v to vsi poudarjajo, težave s prodajo, ker skupaj s to stavbo pride še cel kup drugih problemov. Povejte, kako naj se v bistvu lotijo prodaje? Mene recimo zanima, zakaj se večkrat tudi ne odločijo za rušenje. Najbrž je zemljo na dobri lokaciji v centru lažje prodati kot stavbo, ki razpada. Poglede, verjetno je smotrno prodajanje v takem stanju, kot je. Zakaj rušiti, pa nekdo bi potem ponovno postavilo. Tako stvar se da prodati samo za primeren denar. Vemo, da stigma v procesih likvidacije ali stečajev je velika. Lastniki niso pripravljeni plačati tiste polne cene, zato ker pričakujejo neke diskonte na stopno, zaradi tega, ker je investicija že zavožena, degradirana. Se pravi, še enkrat podarjam, za primeren denar se da tako investicijo relativno hitro in ugodno prodati. Skratka, kot bistvo poudarjate diskonte, popuste, to bo pomembno pri naslednjem delu oddaje. Poglejmo pa zdaj, kaj so posnele naše ekipe v Mariboru, Murski Soboti in na Obali. Modre gasilske luči pred zapuščeno stavbo v središču Murske Sobote. Gasilci vedo, kaj jih čaka. Gre namreč za drugi požar v tej stavbi v enem tednu in verjetno ni zadnji. Požar bi lahko potaknil kdorkoli. Dokler objekt ne bo fizično zaprt, se pravi, da bo je vrata zaklenjena, zaprta, do ta čas to, se taki požari bodo še lahko dogajali. V staro potrošnikovo stavbo, ki je sicer v lasti Mercatorja, lahko brez težav vstopimo tudi mi. V zraku je še vedno vonj po dimu. Odpravimo se po zapuščenih hodnikih, nato pa šok. Zagledamo kupe praznih steklenic, pokojene cigarete, človeške iztrebke in uporabljene igle. V sredini prostora pa kavč. Stavba, v kateri si je nekdo očitno uredil dnevno sobo, naj bi bila namenjena rušenju. Medtem pa se lahko po njej sprehaja vsakdo. Kako nevarne so polomljene steklenice in črepinja pod leh ter inštalacije viseče stropov, ni potrebno posebej izpostavljati. Gasilske intervencije v dimu, ko je vidljivo slaba, so zato še večji izziv. Glede na stanje stavbe moramo še posebej polagati pozornost, da ne pride do kakšne porušitve ali do kakšnega padca v kakšno poškodovano klet. Odpravimo se še globje. Brez kakršnega koli nadzora se sprehajamo po zapuščenih sobah, ki so pribežališče za brezdomce. O tem pričajo umazane sanitarije, glavnik in napol pojeden kruh. Podobna zgodba v Mariboru. Zapuščena stavba podjetja v stečaju, v katero lahko brez truda vstopi vsak in mimogrede pade v globino. A prav zaradi nevarnosti je stavba privlačna za mlade. Zato pa je toliko bolj priljubljena, za take ne, bom rekel, ekstravagante, ne. Zato, ker je nevarna. Definitivno, tudi to ne, pa ker je zapuščena, ne. Toda ali res obstaja ograja, ki bi preprečila mladim iskanje adrenalinskih izkušenj? Vsak odgovarja za sebe, to je dejstvo, ne, zdaj preprečiti tu s kakimi ograjami, ne moremo, ko samo vidite, da so naredili tam, ograja pa vseeno pride preko, ne, tako da lahko naredimo 20-metrsko ograjo, pa bo prek prišli. Enostavne rešitve ni, a vprašanje ostaja. Kako dolgo bomo še čakali novo tragedijo? Tično razmeroma bogatih obalnih občinah stoji vrsta zapuščenih zgradb. Celo v mondenem Portorožu v tiskvari nekdani hotel Virginia, ki pa ga je lastnik po hudem požaru pred leti primerno ogradil. Pa tudi največja zgradba sredi Kopra, Tomosov blok, zgrajen pred 60 leti kot samski dom za delavce Tomosa, zadovoljivo zavarovan čaka na bogatega kupca. Je bilo že kdaj kakšen poskus, tako da bi kdo prišel noter kljub tem zaščitnim ograjam? Ne, nikar je pod ključem in tudi pod video nadzorom. Tudi druge opuščene občinske nepremičnine niso ravno na voljo vsakomur, ki pride mimo.
Drugače naše objekte, ki so prazni in namenjeni prodaji, tudi se zaziramo in zaščitimo, tako da ne prihajajo vsiljivci ali pa vandali. Preostale lobanje pa od do. Sosedje nekdanje porodnišnice oziroma še bolj nekdanjega servitskega samostana nočejo niti govoriti o nočnih obiskovalcih, čeravno je samostan uradno nedostopen. Tam ne me slikati. Na drugi strani pa so nekdanje invalidske delavnice Inde na obrobju Kopra, gnezdo brezdomcev, odvisnikov in dilerjev, kjer je zagorelo nekajkrat letno, dokler ga pred dvema letoma niso začeli zauzemati skvoterji in poskrbeli ne le za kulturne večere, razstave, koncerte, ampak tudi za varnost, ker... Da je bil že prej prostor javno dostopen in je tukaj hodilo več obiskovalcev, pač uporabnikov tudi trdih drog in tako dogajale so se razne stvari in ko smo mi prišli in v bistvu nekako zasedli ta plac, ga počistili, ga naredili za varnega in prišli v javnost. Tem šele takrat so se ljudje začeli spraševati, zakaj pa silijo tja not. In skrajnosti, ko mora zasebnik skrbeti za okostje, ki ga zaradi genialnih sprememb zakona konec 90-ih ni mogel dokončati, se bi prej bankrotiral. Mi smo že dvakrat objekt počistili, komunalni smo 15.000 evrov plačali, da je objekt počistila za eno grupo klošerjev, ki je bila notri. Pomeni, da je čuvaj vseeno cenejši od tega čistja. Seveda je cenejši, zato smo ga nekako angažirali. Ali zaščiteni, a lahko vlomljivi prostori, kamor se mirno vselijo brezdomci, občina pa ne sme posredovati, ker se eden od lastnikov pač ne strinja, čeprav tvega požar grozljivih razsežnosti. Zdaj pa soočenje. Boris Tuma, šef nepremičnin na Slabi banki in obalni podjetnik Gašpar Gašpar Mišič. Prvi že dve leti čaka z začetkom prodaje nekoč elitne koprske soseske Nokturno na Markovcu, drugi je v pol leta sodeloval pri prodaji 150 stanovanj na Livadah v Izoli. Obema dober večer. Lahko gospod Tuma za začetek pojasnite gledalcem, zakaj zasebnikom uspe na obali v pol leta prodati 150 stanovanj, državi v dveh letih nekaj kilometrov stran niti enega. Mi smo to nepremičnino kar nekaj časa pridobivali iz stečajnega postopka. Mislim, da je stečajni postopek trajal več let. Mi smo tudi to nepremičnino poskušali prodati kot celoto oziroma stečajni upravitelj. To žal ni bilo uspešno, ker ni bilo nobenega drugega. Smo se pač pol mi odločili, ker druge variante ni bilo, da mi to nepremičnino prevzamemo. Na to smo čakali približno eno leto, da se je bilo lastništvo preneseno na DUTB. V tem času smo pa tudi začeli z projektom sanacije. Mogli smo žal narediti javni razpis za sanacijo, kar pomeni, da se je to tudi nekaj časa zavlekal. Tako da mu lahko pa povem, da smo ta teden podpisali pogodbo z izvajalcem in tako da upamo, da bomo s sanacijo začeli takoj. Gospod Mišič, nekaj mi je ostalo v šesih. Eno leto čakanja, da se nekaj iz tečaja prenese v lastništvo DUTB-ja, se vam zdijo to recimo razumni roki? Če še razumemo seveda, da so javna naročila za sanacijo? No. Seveda problem je nekje na viru, vendar če prevzameš problem in če si za to pooblaščen oziroma usposobljen in če se poistovetiš s problemom, postaneš del problema in potem je problem še večji. Je DUTB del problema? DUTB je dejansko prevzemnik vseh problemov in težav in zdaj na njihovi strani je dejansko tudi ena velika težava, kako se soočiti s temi problemi. Jaz mislim, da so se oni bolj kot ne poistovetili s temi problemi in jih dejansko posvojili in so postali del problema tega nepremičninskega trga, ki so ga dejansko prevzeli. Se pravi, nepremičnine, ki so v lasti države, so obtičale dobesedno nekje v slepi ulici, ki lahko rečemo ta del, ki ga obvladuje DUTB. In nepremičnine se na ta način dejansko tudi zaradi zapletenih birokratskih postopkov ne morejo kar tako prodati. Gospod Tuma, replika, da ste se nekako nalezli tega, da je vse, s čemer se ukvarjate, problem in da ne ukrepate. Glejte, to so v bistvu nepremičnine, kateri niso problem nastale v trenutku, ko smo mi to prevzeli, ampak to so bili zavožne naložbe, ki so že leta in leta prej nastajale. In s temi nepremičninami je vedno nekaj zelo hudo narobe, da bi še zdavni prodali v stečaju ali pa bi jih dolžnik uspel prodati. Tako da v bistvu tukaj moramo, ko mi tako nepremičnino pridobimo, moramo dejansko začeti znova reševanje problemov in iskanja kupcev. Ste lahko konkretni, omenili smo Markovec, rekli ste, podpisana je zdaj pogodba o sanaciji s Štrabagom. Konkretno, koliko bo to stalo, koliko časa bi to lahko trajalo? To je zdaj zelo odvisno od tega, ko bomo enkrat začeli sanacijo delati, da bomo dejansko videli, kaj nas vse čaka, ampak mi mislimo, da bo to sigurno stalo najmanj milijon evrov. Predvidevam pa, da bo sanacija trajala med 5 in 6 mesecev.
5 in 6 mesecev, 1 milijon evrov stroška. Je to sploh prava pot, po vašem mnenju, gospod Mišič, ta obsežna obnova, potem prodaja, ali bi, recimo, ne vem, bolj zažgal kakšen diskont, popust? V bistvu, jaz lahko, težko je komentirati, ko ne poznam cele situacije, vendar kako bi se osebno lotil problema bistveno drugače. Če se dejansko začneš, če imaš tekmo in se pričneš segrevati takrat, ko je tekma že pričela, si verjetno nekje falil, da verjetno se moraš pripraviti na problem vnaprej. DUTB bi morala biti usposobljena inštitucija, ki je pooblaščena za servis za nepremičninami, ki so v lasti države. In tukaj ni težav. Ko točno vidiš, kaj ko veš, kaj kupuješ, ko se prepričaš, kaj boš kupil v fazi pred nakupom, takrat tudi veš, kaj imaš. Nocturno je bil kupljen, verjetno z težavami in problemi, ki so se pokazale kasneje, zato ker niso bile preverjene pravočasno. Zato tudi to dvoletno čakanje. Seveda tukaj je vir vedno pri našem zapletenem sistemu in jaz mislim, da je še ena dodatna težava, zato ker imamo kriminalizirano pač javno upravo in karkoli se zgodi, je tukaj KPK in ne vem kaj in tudi ljudje se bojijo odločati. Poleg tega pa še ne delajo svojim lastnim denarjem, kot delam jaz. In meni je seveda v interesu, tako kot vsakemu zasebnemu investitorju, da čim prej realizira posel. Se bojite odločanja? Mislim, da ne. Ne. Povejte mi, kakšne recimo, vem, da konkretno to ne more biti jasno, kakšne bodo cene v Nocturnu, sprašujem splošno, bodo to po obnovi še naprej prodajano kot elitna soseska, kar naj bi bila pred leti, ne? Ali boste šli na račun hitrejše prodaje pod cene, ki veljajo za podobne objekte na obali? Ta stanovanja so v bistvu zelo različna. Ne? So nekatera stanovanja z zelo lepim pogledom na morje, imamo pa tudi stanovanja, ki so, bi rekel, zelo slaba in podstandardna. Tako da v neki poprečni ceni bi zelo težko govoril, vsekakor bo pa naš cilj ta, da bomo postavili neko ceno, v katerem bomo v nekem razumnem roku zadevo prodajali. Vsekakor pa ne mislimo ustrajati na nekih višjih cenah, ampak bomo seveda poskušali cene prilagoditi čim bolj. Trga. Kaj bi rekli, gospod Mišič, da je bil ključ uspešne prodaje tega objekta v Izoli, pri kateri ste sodelovali? Kaj je bistvo? Stanje na trgu je jasno in kdor dejansko prepozna stanje na trgu, ga trg dejansko akceptira, vkolikor ne, ga trg preprosto zavrne. In če bodo z Nocturnom prišli s cenami takim in načinom, celotno konstrukcijo, ki je zamišljena pri prodaji, na nepravi način je to lahko velika napaka, kot se je zgodila tudi z semedelskimi razgledi, ker še danes niso vsa stanovanja prodana. Jaz pa mislim, da je težava dodatna pri Nocturnu, ker se tudi lastnik mora zavedati, zato ker so stanovanja zelo velika. Tam so studio garsonjera okoli 70 kvadratnih metrov. Veste, in to je potem potrebna predelava. Pretežno se prodajo stanovanja tistim, ki so sedaj v najemu in nimajo ne vem kakšne dohodke. Zato je treba ponuditi kupcu tudi celotno finančno konstrukcijo in sicer kreditiranje na čim daljše obdobje, da bi ta dejansko mesečni obrok kredita naprimer ne presegal trenutno najemnino, če biva v najemniškem stanovanju. Gospod Tuma, imate neko vsaj grobo oceno, koliko vas nepremičnine, ki jih imate v naložbah, stanejo mesečno vzdrževanje? Kakšen grob podatek o tem? Mi imamo trenutno v portfelju tam okoli 70 do 80 milijonov nepremičnin in približno 1 milijon, nekaj več kot milijon, v bistvu so stroški vzdrževanja upravnikov. Vsak mesec? Ne, na leto. Na leto. Stroški upravnika, vzdrževanja, NUSZ-ja in vsem, kar pride zraven. To je seveda milijon izgube. Ne? Kako skrbite za varnost praznih stavb? Gospod Tuma, ta teden ne, se je v eni od takih res zgodila tragedija. Bi se, recimo vam, lahko zagotovite, da se vam v kakšnem od objektov ne bi zgodilo podobno? Glejte, mi imamo v bistvu sklenjeno pogodbo z upravnikom, ki skrbi za vse naše zasežene nepremičnine. To pomeni, da imamo redne obhode, rednega upravnika, ki v bistvu pregleduje sam objekt. Seveda ne moramo 100% garantirati, da ne bi nekdo enkrat vlomil tak objekt, ker pač 24-urno varovanje čisto iz razlomljivih ekonomskih razlogov pač ni smiselno. Ja, omenili ste, da že tako stanejo milijon na leto vzdrževalni stroški. Gremo še zadnjič v Koper, gospodu Bohu. Kaj lahko gospod Boh po vašem mnenju pokaže slaba banka kot nek svoj dosežek na trgu nepremičnin v tem času? Vidite sploh kaj takega? Glede, mislim, da smo mi vsi preveč nagnjeni k kompliciranju in neracionalnemu delu.
Tukaj, gospod Mišič je lepo rekel, treba je celovito ponuditi cel projekt in čim prej dati na trg stanje tako, kot je, brez predelav, samo čim prej. Lahko se naučimo od trgovcev oblečil, vem, da so nepremičnino popolnoma nekaj drugega kot, ampak oni, ko se sezona končuje, enostavno razprodajo vse zaloge, ker vejo, če jim bo denar eno leto stal, da je to velik strošek oziroma nepotreben strošek. Takoj z vsemi po razumnih cenah, če so še previsoke, jih še znižati in se enostavno tega znebiti, ker enostavno tako kot pravi slaba banka, v 70-ih letih bi pojedli kompletno vse premoženje, ki ga imajo, če jih pustimo, da oni tako delajo. Gospod Boh, najlepša hvala vam pa, gospod Tuma, za konec še replika, to se pravi razprodaja zalog. Se bojite pritiska politike, če bi šli prenizko s cenami? Ne, sploh ne. Problem je, da večino teh nepremičnin, ki jih imamo, to zdaj ne govorimo nokturno, ampak jih imamo recimo na internetni strani, prodaje tudi agencije, ampak v enem ali pa dveh letih sploh ni bilo nobenega popraševanja, tako da tukaj ni samo problem cene. Tudi, če bi za en evro prodajali, vprašanje, če bi to prodali, s tem je pa seveda treba povedati, da tudi razlika med to ceno je pa seveda je na strošek davkoplačevalca. En stavek, nekaj sekund, če gospod Mišič. Ja, v bistvu je treba upoštevati stanje na trgu. Jaz mislim, da bi se z ugodnimi cenami dalo to prodati zelo hitro. Koncepti so tudi stanovanjski skladi po občinah, bi lahko kupili, vendar tukaj ni treba računati na dobičke. Če se proda za znesek, za strošek, ki ste ga imeli, boste dejansko dobili vsaj tisto. Če ne, bo potrebno čez čas prodati še za nižjo ceno in utrpeli bomo dejansko vsi davkoplačevalci še više v neko stroške po nepotrebno. Zato je treba dati to na trg, ker stanovanja niso namenjena, da tičijo sama sebi namenjena, ampak nek ljudje uporabljajo. Da ste bili z nami, hvala še enkrat. Še naprej ostanite na programu Planet TV. Debata se vrača naslednjo nedeljo, do takrat pa nasvidenje in srečno.